Radijski misijon 2021. Bili so skupaj. Drage poslušalke, dragi poslušalci, v drugem današnjem misijonskem prispevku na temo Biti skupaj pa sta z nami zakonca Darja in Tomaž Ovsenik, starša 5 otrok. Darja in Tomaž, lepo pozdravljena. Kaj za vaju kot starša, kot zakonca pomeni biti skupaj? Ja, biti skupaj, lepo je biti skupaj, bi jaz rekla. Bog nas je že v osnovi ustvaril tako, da nam je lepo biti skupaj. Zato je bilo na začetku tisti stavek, človeku ni dobro samemu biti. Nekje globoko v nas je položena želja po bližini, želja po temu, da imamo stik. In jaz mislim, da iz tega izhaja vse, kar v odnosih nastaja. Mi dva sva kot zakonca rada skupaj, ne moram drugače reči, hrepeniva nekako potem in se mi zdi, da z vsakim otrokom, ki pride, oziroma pa nas je bilo to malo bolj v paketih, je bila ta želja po bližini še večja, ker se dejansko tiš čas, ko ga imaš prej samo za najen odnos, ko sva ga imela, je se nekrat delil, a ne? Oziroma nekaj časa celo, ko je mama pač v tistem prvem letu otroka, popolnoma posvečena, ima drug fokus, a ne, je poj bil potreben en tak zavesten premik, ampak želja je vedno bila in ta želja je zelo močna, ta želja po bližini, želja po, vsaj pa nama, po pogovoru, a ne, recimo en tak, mislim, moj jezik ljubezni je ta pogovor, a ne, ali pa posvečen čas. Ne vem, bo še ti povedal. Če se kar navežem na svojo ženo, moj jezik ljubezni zagotovo je eden izmed najpomembnejših je dotik. Jaz vidim, ko me cel dan ni doma, ko sem nekje daleč na kakšni službeni poti, vidim, kako me ob koncu delovnega dneva neka nevidna sila močno vleče domov, ne? In avto kar malo hitreje se pele kot pa v službo, ne? In sem zelo vesel, ko me doma nasmejani, veseli pričakajo žena in otroc, ko me otroci že na dovozu počakajo in me ostavijo, ati, kje si bil, ne. Mene je to izredno pomembno in če pomislim nazaj na svoje življenje, že od nekdaj je meni bližina drugih ljudi zelo, zelo veliko pomenila. In če se vrnem v spomin na najne začetke, ko sva postala fanti in dekle, se vedno z veseljem spominjam tistih trenutkov, jih podoživljam. Obenem je pa zelo lepo, ker je ta občutek še vedno prisoten. Vsako jutro, ko se zbudiva, namreč jaz ostanem malo prej pred Darjo in ko ona pride, kako se z veseljem objameva, mi je res fino, da po tolikih letih najne hoje in zakona, da ta želja biti skupaj še vedno obstaja in da jo dnevno uresničujeva, no? Tudi takrat, ko mogoče ni najlepše, ko imamo kakšno preizkušnjo, da se takrat trudva, ok, pomembno je, da ostajeva skupaj, ne? Ker je to najna zaveza, ne samo želja. Ne? In tukaj bi se jaz mogoče navezala na to, da biti skupaj, preživljati čas skupaj, ne? Je pomembna stvar, ki pa sčasoma, če ne postane zavestna, vsaj par nama, bi bilo že kar katastrofa. V resnic, spominjam se časov, ko sva imela, se pravi, prvega otroka, pa potem čez 20 mesecev še dva, se pravi, 3 pleničarje, ko dejansko se mi zdelo, da samo še, bom po domače rekla, guram, samo še tehnično živim in izpolnjujem v bistvu potrebe drugih ljudi, sem imela občutek, da midva sploh ne obstaja več. Takrat je bila za nami ena pomembna prelomnica še. Danes se spomnim tistega trenutka, ko sva prosila za varstvo in sva šla na kavo na bencinsko črpalko. Sprav nič uglednega, nič posebenega,
ampak meni se je zdelo tako, oh, še živiva, ne? Tako midva še obstajava. In to se mi zdi tako res prelomno in to zdaj gojiva naprej. Tako, včasih se mi zdi, da kakšne stvari za koga mogoče preveč načrtujeva, a ne pa tako. Ampak če tega ni, če se tega zavestno ne vzameva, pa tako veliki družini se mi zdi, da bi razpadali na prav faktorje, že s tem, ker v bistvu te življenje to, da sploh poskrbiš, da vse tako potegne in služba in vse. A ne? In takrat se v bistvu pokažejo prioritete. Ne, jaz lahko še to govorim, da mi je zakon na prvem mestu, ampak če jaz ne dam to tudi na prioritetno lestvico mojega časa, a ne, časa imamo vsi enak konc koncev, pa me bo potegnil življenje v neko svojo smer in na koncu bom nekaj razočarana, ne vem, žena, ki, a ne, moža ni nikoli doma, recimo. Ampak tako, no, to se mi zdi pomembno. No. In te odnosi med nami in v družini se mi zdi pa, da je ena taka stična točka pri tem biti skupaj, to, da so odnosi, da je to en tak spektr nekih občutkov in nekega truda, od veselja, smeha, do nekih razočaranj, do prepirov, kar sem jaz v bistvu težko sprejela, ker sama prihajam iz ločene družine in mi je bilo to težko, sem imela občutek, da nisem dosti dobra in da nam res ne gre. Ne. Danes pa vidim, da v bistvu, dokler se mi pogovarjamo, dokler imamo ta stik, takrat imam jaz tisto upanje. Ne? In v tem vidim tudi en božje povabilo, ko pravi, bodite popolni, kakor je popoln naš nebeški oče. Ne? Včasem je to zdaj taka zahteva nerealna. Zdaj pa vidim, da je to položeno v nas, ker če ne delam na odnosih, čutim, da nekaj ni v redu. Ne? Se pravi, stremim k popolnosti. Kljub vsemu temu, vsej tej mavrici. Še eno vprašanje imam za vaju, Darja in Tomaš. Pater Igor Salmič, ki je imel današnji prvi misijonski nagovor, je razmišljal o bratstvu. Vidva imata 5 sinov. Kaj bratstvo pomeni za vajne sinove? Za najne sinove ena od najpomembnejših stvari, ki se je učijo v življenju, kar jaz opazujem, je to, da prvič so skupaj in drugič, da delijo. Znajo deliti. Zelo sem vesel in zadovoljen, ker se mogoče že prvi sadovi vzgoje kažejo skozi to, ko nekdo dobi čokolado in želi pravično razdeliti. Ne? Dokler ne bo pravično razdeljeno na 5 delov, ne bo pomirjeno. Ne? In to mi po eni strani všeč, zato ker razvijajo čut za druge ljudi in tega se učijo doma med svojimi brati. Jasno, da je v bratstvu je veliko rivalstva, ampak to rivalstvo se meni zdi izredno zdravo. Na tak način se kot ljudje, ki bodo nekoč odrasli, učijo postaviti se na svoje noge, svoje mesto na tem svetu, iskati in ga uveljavljati. In če je to v pravičnosti, kot sem jo omenil, in v ljubezni, ki jo imajo eden do drugega, namreč zelo, zelo radi preživljajo čas skupaj, se mi to zdi za naš svet ena super, super stvar. In ob tem čutim neko veliko odgovornost, a ne, vzgajava 5 ljudi, ki bodo nekoč kovali našo prihodnost. A ne. In to je velika odgovornost starševstva. A ne. Je velik dar, zato se mi zdi tok zelo pomembno vlagati v te vrste vzgojo. Kako pomembno je, da držijo skupaj, da delijo, da so navajeni deliti in da vsak dobi svoj delež. To mi je izredno, izredno pomembna stvar. Ne? Vidim pa, mi živimo tako na koncu vasi. Od naši otroci nimajo veliko druge družbe, ampak vidim, kako so, veliko krat so samo zadostni. In je po eni strani to fino, po drugi strani mi je pa zelo, zelo všeč, ker grejo radi v šolo. Namreč, ko smo imeli zimske počitnice, so bili otroci razočarani, so rekli, jaz bi šel rajš v šolo. Ker imajo tam družbo sovrstnikov. Ne? In bolje, kot se doma znajdejo, bolje, kot doma to bratstvo živijo, bolje ga potem živijo lahko tudi v šoli in drugje. Ne? Ja, hvala vama za vajno pričevanje, Darja in Tomaš, za lepo izkušnjo, ki ste jo delila z nami, z našimi poslušalci in tudi gledalci. In upam, da se nama lahko pridružite tudi zvečer v živo v misijonskem pogovoru. Najlepša hvala. Radijski misijon 2021.
Bili so skupaj.